Konec letošnjega aprila so izkopali 15 grobov, za večino domnevajo, da segajo v 4. stoletje pred Kristusom, v enem od njih pa naleteli na veliko presenečenje. Bronast pas z zlatnikom, ki odpira vrsto novih vprašanj in je pomemben za vse, tako arheološke in numizmatične, kot zgodovinske študije, tudi evropske. Novec je pomemben zato, ker gre za izjemno redko najdbo, tudi na celotnem srednjeevropskem prostoru in je še posebej dragocen zato, ker so povsem jasne njegove najdiščne okoliščine. Presenečeni in ponosni so tudi pezdirčevi. Ker nismo pričakovali, tudi nismo vedeli, da bi bile take dragocenosti glih na naši njivi. Kar smo vztrajali, da bi tukaj gradili za sina hišo, smo se tudi odločili, da financiramo te izkope. Seveda le na območju, kjer bodo gradili. In ti izkopi so potrdili, da tukaj leži povsem novo grobišče, povezano z mogočnim železnodobnim naseljem na Kučarju. Zato si bodo prizadevali, pravi Grahkova, pridobiti sredstva za raziskovalna izkopavanja tudi na preostalih delih Pezdirčeve njive. Tokratne dragocene najdbe, ki bodo po zaključeni strokovni obdelavi predali Belokranjskemu muzeju, pa so spodbudile odločitev muzealcev. In sicer, da arheološka zbirka na stalni razstavi Belokranjskega muzeja že predolgo čaka na prenovo in posodobitev. Ta najdba je zdaj tista spodbuda, da to naredimo, in sicer do leta 2021, ko bo muzej praznoval svojo 70-letnico. V to novo razstavo bodo vključili tudi vse najdbe in ni jih malo, ki zdaj samevajo v muzejskih depojih. Upam, da nam bodo prisluhnili financerji, v prvi vrsti Ministrstvo za kulturo, kakor tudi občina Metlika in ostali dve belokranjski občini. Saj bo ta razstava prikazovala arheološko podobo Bele krajine.